Kaj pa to, ki ima novo mesto, kar car sharing opcij? Zdaj ne rabiš avta niti kupiti kašele v krst, da ga lahko voziš. Ker za avto je itek sam problem, sam strošek. Jaz svojega imam že 3 mesece na popravilo. Kadarkoli kliče mi reče, da je nekaj novega narobe. Tle imate zdaj avto, ko si ga lahko sposodite in grite z njemu na izlet oziroma kakorkoli vi rečete vašim potem do zidence. Pa še pucati ga ni treba, ker ni vaš. Pa vseeno ga ne voziti, kada je službeni. Ko vidite ležečega policaja, dejte malo zabremzati. Ni to letalo.